ja sam Paličak, ne korenina mi živim, se po gozdu rad podim i srećo lovim. Ja sam Paličak, samo u oči pogledam ti i nizvim za vse kartin po glavi lovim. Močnejši kot ti, hiter sem in vedno nasmejanih lic. Ja sem Paliček, sem najstarejši tot okrog in za vsako bolj si lek dobim iz zalog. Ja sem Paliček, zelo sem majhen in preprost, če pa rad bi me spoznal, boš moral gost. Se sovražnika izogibam, noriš kratev se ogibam in za družbo imam lisjaka, ki proraz menoj koraka. Pazi na mene pohodiš, ko po gostu našem blodiš in nikar ne luparije, po glavi ne norijo. Vem, sedemkrat sem močnejši kot ti, hiter sem in vedno nasmejanih lic. Reševanje zajčkov. Že, Ljubček, lahko izvem, kdaj boš končal ta kip? Delam posnetek tistega kipa v naravni velikosti, ki krasi glavno mesto in ki je bil izdelan pred 2000 leti. Zelo dolgo ga že delaš. Preteklo bo še 2000 let, preden ga boš dokončal. Nikamor se mi ne mudi. Nekateri kipi so stari tudi 30.000 let. Kakšno raz. Že 2 tedna nenehno dežuje. Se to smo vedeli. Pač, ki vnaprej vemo, kakšno vreme se bo prikazalo. Kaj pa je to? Po vlažnosti hrastovih listov vemo, kakšna je vlažnost v zraku. Slišiš? Za nas je to prav preprosto, saj nas tega naučijo starši. David, tebi govorim. Dovolj je le, da pogledam z našimi vsevidnimi očmi, ali so pore na listih odprte ali pa morda zaprte. David, me poslušaš? Kaj praviš? Zunaj slišim neke čudne zvoke. Ampak ljubice, to so najne miške. Prav ti si jo prej spustila ven, se spomniš, kaj? Res je, ti deževni dnevi so mi čisto zmešali glavo. Ne hodite preblizu, da se ne opečeta. Čista premočeni sta in zebeju. Mimo mene sta šli, me sploh nista opazili. Kaj boste storili? Kam greste? Ne. Mir, pojedite stran. Bolje bi bilo, če bi bili že suhi. Zmočili sta me. Zmočili. Ja, kaj pa je? Bi radi spet ven, kaj?
Samo trenutek. Kaj vama je? Kaj počneta? Najbrž bi radi, da gre z njima ven. Kaj je zunaj takega, kar bi moral videti? Pravima šli zagreva. Poglejva, kaj hočeta. Kakšno neprijetno vreme. Je ne vse, kaj sva morala ven. Vse je tako, kot po navadi. Nič ne vidim. Kaj pa ti? Vidiš razen dežja še kaj drugega? Ne, ničesar ne vidim. Nič razen dežja. Ali bi mi povedali, kaj ste videli? Zdaj razumem jasno, tega galeba sta nama hoteli pokazati. Kaj pa počne tukaj galeb? Morje je vendar daleč. Bratec galeb, kaj se je zgodilo? Tako, daleč si priletel. Moj prijatelj Berta je postal po pomoč k meni, ja? Da bi šla na Nizozemsko v tem vremenu. Gotovo imajo poplave. Gotovo, Liza, gotovo gre za poplave. In praviš kakšnih 65 ali 70 zajčkov? To si rekel, a razumem. Zajeti so na mehnemo točku in ne morejo z njega. A zdaj razumem, zakaj me kliče ubogi Bert. Ja, kaj ti, če boš še naprej deževalo, tako kot zdaj, se bo gladina vode še zviševala, seveda. In ubogi zajčki bodo pomrli. Kar takoj odidimo. To nesrečo moramo preprečiti. Da, poleg tega pa je nehalo deževati. Odlično. Tako bomo lahko potovali hitreje. In ti nas boš vodil. Liza, gremo. Čim prej moramo priti. Še drugič se danes tuširam. Bratec Galeb, ko boš pripravljen, gremo. Čist teči za Galebom. Zemska pokrajina je čudovita, kaj ne? Spet se zbirajo oblaki. Če se ne motimo, kmalu začelo deževati. Že prihajamo. Bert živi nedaleč od tod. David, zelo se mi smilijo, ubogi zajčki. Tamle v tistem zapuščenem mlinu živi. To je prelep mlin, boš videla. No, smolej, mama. Spet je začelo deževati. Je čudno je, da nas Bert ne pričakuje. Najprej se morava zaščititi pred dežjem in ti tudi. Ne.
Le kje ti, Čibert? David, Liza, tukaj sem. Kako lepo. Moj dragi prijatelj. Hvala, da si prišel. V hiši bo prijetneje. Vstopimo. David, Liza. Kako sem vesela. Pozdravljen, David, Liza. Liza, lepo, da te vidim. Skrbelo na jo je. Bala sva se, da se je Galibu kaj hudega pripetilo. Takoj, ko je nas je Galibu obvestil, smo šli na pot. In zdaj smo tukaj. Kakšna groza, Breda. Le na te uboge zajčke mislim. Dobrodošli. Lepo, da se spet srečamo. Fanta, kako sta zrasla. Prihodnji teden bova stara 80 let. David, hočeš videti zajčke? Preden greste, popijte skodelico čaja. Liza, ostani z Bredo, mi bomo koj nazaj. Poglej, David, na tistem otočku so. Galeb ti je rekel, da jih je 60 ali 70, morda celo več. Voda še vedno narašča, malo časa imamo. In kaj bomo storili? Jaz se premišljujem, pa res ne vem. Splavljim sem se, naredili bomo splav. Toda en splav bo premalo, David. Ne skrbi, Bert, mojo posebno vrvjo jo bomo naredili toliko, kot je treba. Ker gremo, ne zgubljamo časa. Ti si prava nesreča. Dajmo! Daj mi roko. Čist, pridi sem. Tvojo pomoč potrebujemo. Če ne pomagaš, ne bomo zmogli. Mislim, da se je gladina še zvišala. Čist, prinesi, prosim, vsa debla, ki plavajo v vodi. Prinesi. Vedva pa prinesite vsa debla z obale. Ja, greva. Bert, ti mi boš pomagal zvezati. Prav. Le malo, kdo je tako močan kot vidva. Ne tako naprej. Gladina vode narašča. Uf.
Pusti, bo! Kar sem! Pustita to deblo fanta! Čist, vrni se! Pridite si sem! Čestitam za dobro opravljeno delo. Mislim, da bo splavov dovolj. Že. A kdo jih bo vlekel? Sem že premislil. Primi švist, vleci nas do otoka. Švist, počakaj malo. Ti na en splav, vidva na drugega. Gremo naprej, švist. Dajmo, dajmo lisjaček, hitreje bo treba. Povej nam, če gremo v pravo smer. Ja, prav je. Švist, pravi junak si. Le še malo zdrži, švist. Smo že blizu otoka. Če te bodo videli zajčki, jih bo pošteno strah. Zdaj spusti varuj nas potiske zadnje strani. Odlično, švist. Dobro ti gre. Prijatelji, pozor. Približujemo se otoku. In zdaj lahko izstopimo. Hitro, poskačite na splave, hitro! Prestrašeni so. Ne upajo si na splav. Moramo jih spraviti gor, pa če prav sino. Ne smemo zgubiti niti sekunde. Gremo, prijateljček. Skoči na splav. Si zmarel. Skoči že. Voda se hitro dviguje. Primi to levaru. Drži. Ej, očki, zelo ste prestrašeni, kaj? Morate nam zaupati, rešili vas bomo, razumete? Če boste ostali na otoku, se boste vsi utopili. No, dajno, dajno, ne boj se. Skoči, prosim te, na splav. Radi bi vas pravili na varno. Si že mirnejši, kaj ne? No, zdaj pa skoči na splav. No, dajmo, dajmo. Daj, daj. Skoči. Sej mi nič. Popolnoma nič. Sanita, zdaj nič je za čale. Le mirno skoči, ne bo se potopil. Skočil je! Hitreje! Hitreje, kaj se godi? Ale se noče premakniti. Hitro!
Kaj pa je tem? Moral ga bom prepričati tako, kot sem ostale. Ni se treba bati, splavi so trdni, nič ti ne bo, no pojdi. Gremo! Tako strah me je bilo. Letecite, rešeni ste. Kako veseli so obožci. No, pa je vsega konec. Zelo ste se izkazali. Nehalo je deževati. Hvala, da si mi pomagal, David. Preden pa se odpraviš na pot, vstopi, da se naješ, odpočiješ in posušiš. Mokr si. Samo malo sem mokr, se bom že posušil. Ti tuž danes. Premislil sem si, ostali bomo. Res se mora malo odpočiti in si posušiti obleko. Schließweis! Naslednjič nama bosta David in Liza pripovedovala zgodbico, ki se je zgodila pred mnogimi leti. O starki, ki je njima in drugim v gozdu vsak dan nosila mleko. Kaj se je zgodilo v bogi starki, da je naenkrat prenehala razvažati mleko? O, to bomo videli v prihodni zgodbi. Glej, kako bo Nina zašla in Zora prišla. Kam si jim pobegnil, si prijatelje potegnil? Si prijatelje potegnil, David. Glej, kako bo luna zašla in zora prišla, David. Vsaka noč prinese seboj le nemir in opoj, David, kaj se znati moramo. Radi vedno in povsod bi bili s teboj.